Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Dialog. Nocoj bomo govorili predvsem o medijih in o telekomunikacijah. Mediji smo namreč tista četrta veja oblasti, ki lahko ljudem prinašamo objektivne informacije. Lahko pa jih tudi prikrojimo. Zato je pristransko in zlonamerno poročanje vedno škodljivo. Z nami nocoj je strokovnjak za telekomunikacije ter nekdani predsednik programskega sveta RTV, dr. Mitja Štular. Dr. Štular, prav lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Začniva z mediji, je tudi tema te oddaje, najprej popolnoma nasplošno. Ljudje v medijih nikoli niso bili izvoljeni, imajo pa lahko neverjeten vpliv na izgled politične krajine. Kako pomembno je, da si mediji prizadevamo za kulturo resnice in objektivnega poročanja in kaj je rezultat, če si ne? Rezultat je takšno stanje, kakršnega imamo. No, ampak poglejte, mediji so četrta veja oblasti, se to je nekako znano tudi reklo, verjetno tudi teoretično podkrepljeno in argumentirano. Moje mnenje s tem v zvezi je, da imajo mediji večjo vlogo in tudi večjo odgovornost za stanje v družbi. Ker ne nazadnje je potrebno vendarle upoštevati, da ljudje dogajanje okrog sebe večinoma zdaj v tem času, ko je tehnologija tako razvita, dojemajo skozi to, kako mediji o tem poročajo. Torej, kaj vidijo na televiziji, kaj vidijo na radiju, kaj preberejo v časopisih. In preko tega si potem seveda ustvarijo mnenje. Zdaj pa pogledajte, če so mediji pristranski, če mediji določene stvari zamolčijo, neke druge morda potencirajo. Potem z komentiranjem in za neko pristranskostjo spuščajo ves čas bolj ali manj odkrita sporočila o tem, kaj naj bi bilo dobro, kaj pa ni dobro, ne? Ali pa koga je potrebno ljubiti in koga sovražiti, potem seveda si posledično tudi ljudje in tudi na koncu volivci ustvarjajo povsem zgrešeno predstavo, so tako rekoč zavedeni. Mislim, da se je v letošnji volilni kampanji pred volitvami, da se je ta vloga medijev tudi izredno, izredno jasno izkristalizirala. Tukaj bi jaz bil kritičen predvsem do medijev, sicer skoraj v celoti govorim tukaj predvsem o medijih z večinskim vplivom, to se pravi mainstream medijih, predvsem bi pa tukaj izpostavil javni medij, to se pravi nacionalno radio, televizijo Slovenija, ki je povsem očitno volilno kampanjo delala in ne spremljala. Ne? Mediji bi morali volilno kampanjo spremljati, čim bolj objektivno in čim bolj iz različnih zornih kotov pokrivati. Tako so jo pa delali, v bistvu so bili protagonisti celotne volilne kampanje. Ne? In mislim, da je tukaj šla stvar v povsem napačni smeri, ne? Da je skrenila iz nekega kurza, kar je seveda tudi razlog, da smo mi nekako se organizirali in ustanovili gibanje Glasno prav zaradi tega, ker se ne strinjamo s tem, kako javni medij, ki bi moral imeti posebno vlogo, ki bi moral pokrivati vse te potrebe, ki v družbi obstajajo, ki bi moral biti objektiven, profesionalen, pluralen, torej kako je pravzaprav zašel iz te poti. No, ko ste ravno omenili, Sloveniji ljudje slabo razumejo ločitev med javnim in zasebnim. Tudi pri medijih je podobno. Zasebne medijske hiše imajo več svobode, o čem lahko govorijo in kaj lahko objavljajo. Državne imamo eno, RTV, pa naj bi bile, kot ste sami rekli, zavezane objektivnemu poročanju in določenim standardom in objektivnemu informiranju. Kako sami vidite ločitev med javnim in zasebnim v medijski sferi? Ja, pogledajte, zdaj, jaz se ne bi postavil na tezo, da zasebni medij lahko dela, kar hoče, javni mora pa pač slediti nekim merilom. Ne? Torej, mislim, da tukaj moramo nek standard bi bilo potrebno vzpostaviti oziroma nekemu standardu slediti. Ne? Je pa seveda res, torej, predvsem gledajte glede tega, ne? Mi imamo v tem javnem izražanju tudi, ne? So neke stvari, ki absolutno so kaznivo dejanje. Ne? To se ve. Ne? In mislim, da tukaj na ta rob ne bi smel noben medij priti, ne? In se ne bi smel tja spustiti. Ne? Če se seveda in do tja pride do takšne situacije, v takšnem primeru absolutno morajo obstajati sodne poti, ne? Da se potem tisti, ne? Ki je bil deležen takšnega tretiranje, da se ga zaščiti. Ne? Seveda drugo potem je pa neko relativno široko področje, ki pa spada v svobodo govora, ki je pa lahko bolj ali manj strpno. Ne? Torej, tukaj je pa
torej lahko popolnoma nedolžna govorica, lahko so to malo besočni izrazi, lahko so to tudi že stvari, ki seveda, koga, ki to gleda, seveda tudi prizadanejo. In tukaj v tem polju se mi pa zdi, da je seveda potem vprašanje, ne, kje potegnemo to črto oziroma kakšno linijo bo medij obral. Ne. Zdaj, seveda, iz vidika poslušalca, ko pa nekaj in gledalca, ko pa nekaj gleda in posluša, je pa tako. Ne. Torej, če je medij javni, ne, javni medij tudi pomeni, da se javno financira, ne, ker pomeni, da vsi tisti, ki to gledamo in poslušamo, tudi smo na nek način financerji vsega tega. Ne. Ne nazadnje, potem je tudi v zakonu zapisano, kaj mora ta javni medij počenjati in na kakšen način mora to počenjati. Ne. Torej, in pod takšno predpostavko so pa seveda ti kriteriji zagotovo še bolj strogi. Ne? In tukaj, če bi rekli, da iščemo nekje neko čistost, jo absolutno najprej moramo uveljaviti na fronti javnega medija, ne? Seveda z absolutno nekim splošnim trudom, da je komunikacija potem v naši družbi, da je strpna, torej tudi iz strani vseh ostalih medijev. Ampak, glejte, tukaj bi rekel takole, ne? Na zadnji seji programskega sveta je eden od programskih svetnikov zelo lepo dal eno prispodobo, ne, in je rekel, pogledajte, resnica je tako kot nihalo, ne, torej resnica ali pa dojemanje in interpretacija resnice, bolj kot se nekdo trudi, da jo bo v svojo smer potegnil, ne, kar pomeni, da je iz resnice prešel na laž, ne, oziroma iz neresnice, ne, ali pa pol resnice na pol laž in na koncu na čisto laž, ne, bolj seveda bo to nihalo potem tudi v nekem trenutku lahko zanihalo na drugo stran, ne, kar pomeni, da bo pa nekdo drug se pojavil v tem okolju in bo rekel, dobro, zdaj pa, če pa eni tukaj le to tako so potegnali sem v to smer, potem bomo pa mi pa v drugo smer potegnali pa do enakega, pravzaprav do enake mere. A ne? In potem se seveda zgodi, da imamo lahko tudi ta nihanja izredno velika, a ne? Kar je po svoje slabo, ne? Po drugi strani pa seveda potem lahko rečemo, dobro, ja, lahko poslušamo obe plati medalje, lahko poslušamo eno in drugo interpretacijo. Ampak vse, mislim, da bi tukaj morali biti modri in pametni in da bi se morali na nekih razumnih standardih, razumnih tudi poklicnih merilih in tudi na razumnem nivoju komunikacije, da bi se morali tukaj ujeti, če želimo da bo Slovenija napredovala. Bi pa še eno stvar omenil, ne? Kar se mi pa zdi, da v slovenski javnosti, da je torej tudi napačno razumljeno oziroma se zelo namerno pogosto napačno interpretira. Zelo pogosto vidim, da se kritika označuje z sovražnim govorom. Torej, ko nekdo izreče neko kritiko proti nekomu, ne? Potem takoj sovražni govor, nestrpnost, ne vem kaj, včasih tudi, ne vem, slišali smo tudi kakšne homofobija in razne take izraze, torej izredno hude izraze, samo zato, ker je nekdo izrazil svoje stališče. A ne? A veste, to so pa stvari absolutno iz domene svobode govora, to so stvari tudi, ki če so dobro podkrepljene, je treba jih brez kakršnekoli dileme sprejeti, ne? In v njih seveda, zdaj, če so različne mnenje obstajajo, odpreti razpravo in debato. Mislim, da skozi take razprave, da se bodo stvari potem v naši družbi, bi se lahko izčistile ali pa se bodo izčistile. Ne? Čeprav moram reči, da ko gledam dogajanja zadnjih let, sem pesimist, no, pravzaprav sem pesimist, ne, kako zdaj predvsem govorim o javnem mediju in o RTV-ju, ne, kako brezsramno in kako popolnoma odkrito gredo stvari v neko navijaštvo in v nek ideološki aktivizem. Dokaj tole zanimivo, ob tem vašem govorjenju se mi je porodila ena misel, eno podvprašanje, v resnici to, kar ste govorili, ne, ko nekdo poriva resnico oziroma ki že postaja laž na eno stran, se seveda na drugi strani oblikuje neka protifronta, ne. Bom rekel, lahko tudi naš medij tretiramo kot neko protifronto, bom rekel, bolj levim medijem, ki dejansko že raztegujejo to svojo resnico v nemogoče širine. Je pa zanimivo, kaj menite, da si ljudje res želijo te dihotomije levo, desno, levo, desno, ali dejansko je njihova želja po objektivnem novinarskem poročanju? Ker jaz se spomnim iz let nazaj, da so ljudje govorili, mi pa beremo MMC, zato ker je najbolj objektiven. Ne, se pravi, to je veljalo 7-8 let nazaj, kam smo prišli danes, ne vem, ampak da dejansko želja ljudi je po objektivnem poročanju, da je tisto, kar si najbolj želijo, ravno to, ne dveh nasprotujočih si strani, ki se točeta med sabo in morajo potem sami ugotavljati, kaj je in kaj ni, ampak dejansko, da bi nekdo jim dal na mizo to zgodbo, ono zgodbo, pa še nekoga, ki je recimo nekje vmes.
Jaz se s tem strinjam, ne, in tudi mislim, da ljudje na nek način to pričakujejo, ne, čeprav je potrebno povedati, da ko se o objektivnosti pogovarjamo, ne, če rečemo čisto teoretično, objektivnost pomeni, da v resnici ni nobene subjektivnosti primešane zraven. Ne. Tukaj pa moramo pač povedati in resnici na ljubo, ne, torej tudi vsak novinar, ko nekaj dela, ima tudi nek subjektivni pristop. Ne. To je nedvomno, je temu vedno tako. Ne. Tako da jaz mislim, da se v praksi absolutni objektivnosti ne moramo nikoli približati, ne. Je pa treba težiti, ne, da bi to tako bilo. A ne? In tukaj, torej, če pogledamo tudi akte, ki določajo, kako bi se javna radio televizije morala obnašati, kako bi morala delati, ne, torej, tam je tudi zapisano, torej zelo natančno je zapisano, kakšnim ravnanjem se morajo izogibati, ne, kako morajo ravnati, kako morajo delovati nepristransko, neobremenjeno, ne smejo popuščati kakšnim vplivnim skupinam in tako naprej in tako dalje. Ne. Ampak seveda, potem pride do teh raznih odklonov. Zdaj pa seveda, če vi objektivnosti ne zadanete in nikoli ne boste mogli čist, ne, takrat seveda pride sigurno do nekega izmikanja na eno in na drugo stran, ali pa še na tretjo, pa še na četrto, se jih je lahko več. Ne. In v takšnem primeru je potrebno pa te stvari, kot piše tudi v zakonu o radio televiziji Slovenija, uravnotežiti. Ne? Uravnoteženje pa pomeni, da imajo vendarle vsi pogledi, ki so relevantni in argumentirani do neke pametne mere, da imajo možnost, da so predstavljeni. Ne? In da se ljudje potem na podlagi tistega, kar so slišali, sami odločijo in sami potem nekako opredelijo, kakšno je pa njihovo razmišljanje s tem v zvezi. Ne? Seveda, če pa vi ves čas samo navijate eno resnico, ne, oziroma eno verzijo, torej resnico, ali pa eno laž, ne, sej čisto vse o čem se pogovarjava, potem pa absolutno ljudje, gledalci, poslušalci nimajo možnosti, da bi si oblikovali to mnenje, ne? Ker so preprosto, so v krempljih in smo vsi skupaj v krempljih medijev, ne? To je potrebno priznati in ne glede na to, kako vsak posameznik zase misli, da je torej moder, pameten, so mediji zagotovo tisti, ki na njega tudi do določene mere vplivajo. Na nekatere bolj, na druge manj, ne? Ampak vplivajo pa. Na zadnje mesece, če ne celo leta, veliko prahu dvigujejo nekatere čudne odločitve ravno javne RTV. Od umika dokumentarnega filma o JLA Valentina Areha do predvajanja risanke za otroke o Patriji, ki je bila popolnoma enostranska, ki je bila na to sicer takoj umaknjena. V zadnjem času pa duhove najbolj buri obračunavanje z Jožetom Možino. Kam pluje naša RTV in zakaj je zadnje čase ali pa leta tako zelo pristranska? Kaj ti ravno RTV-ju se ni treba bati za finančno vzdržnost, ne glede na politično opcijo, ki je na oblasti. Ja, pogledajte, to zadnje, kar ste povedal, prav to je eden od argumentov, zakaj je financiranje javne radio televizije na takšen način urejeno. A ne? Torej, teoretično je to obrazloženo in argumentirano tako, da mora imeti javna radio televizija neodvisni vir financiranja in če ima neodvisni vir financiranja, torej tudi od politike neodvisen vir financiranja, v takšnem primeru bo lahko vzdrževala visoke standarde, bo lahko neodvisna, nepristranska in ne bo podlegala vplivom kakršnihkoli interesnih skupin. A ne? Torej, zdaj, to je seveda na eni strani teorija. Ne? Na drugi strani praksa pa seveda temu ne pritrjuje. Ne? In če greva na začetek vašega vprašanja, kaj se v zadnjih letih dogaja, jaz moram reči, da je to, kar se je letos zgodilo, da torej, niti ni nekaj tako zelo novega. Ne? Jaz mislim, da je bil ta intervju, ki ga je imel dr. Jože Možina z dr. Jožetom Dežmanom, da je bil sicer prožilec potem tista končni povod, ne, da se je tudi začelo nekaj v naši družbi dogajati, oziroma da smo nekateri se temu tudi zelo jasno uprli in smo rekli, glejte, zdaj temu pa moramo narediti konec in tega je dost. Ne? In gledalci, poslušalci, vsi tisti, ki to gledamo, poslušamo, ki tudi, ne nazadnje, velika večina od nas tudi to financiramo, nimamo tega javnega medija za to, da nam bodo na takšne načine, da bodo zavezovali pač jezik ljudem, ki bi želeli povedati resnico, da bodo prikrojevali, ne? Primeri so pa seveda že, imajo pa že daljšo brado in zgodovino. Ne? Jaz bi opozoril, na ko sem bil član programskega sveta v letih 2012 do 2016, smo mi zaznali tam kar večje število
podobnih stvari, ne, ki so se dogajale, torej nekih neprofesionalnosti. In jaz sem prav potem, preden sem v to oddajo prišel, sem si en dokument pogledal, ki sem ga napisal takrat kot predsednik programskega sveta 25.4.2016. Ne, in sicer sem na dnevni red seje programskega sveta uvrstil točko zagotavljanje spoštovanja zakona o radio televiziji Slovenija, poklicnih merili načel novinarske etike v programih RTV Slovenija in programskih standardov. Torej, to je problem, ki je bil že takrat zelo jasen in smo ga zaznali, ne, in v podkrepitev, ker gledajte, ko tako točko odpreš na programskem svetu, se vedno, prvi očitki, ki padejo, so vedno, to pa mi ne moremo, to je pa zdaj čist nekonkretno, o čem se pa mi sploh pogovarjamo, ne, torej je potrebno konkretizirati. Ne, in da je bila ta točka konkretizirana, sem navedel večje število primerov, ki se mi zdi, da niso bili profesionalni, da so bili nekorektni, in zahtevali smo pojasnila od vodstva, da se izjasni in recimo vam jih bom par prebral. Torej, eno je tukaj poročanje Evgenije Caralo o domnevnem kupovanju glasov za župana enega od županskih kandidatov na podlagi izjave brezdomca nekaj ur pred volilnim molkom, se spomnimo, ko so bile prejšnje lokalne volitve. Potem imamo recimo poročanje Edvarda Žitnika v papežovem obisku v ZDA, ki je bilo izrazito prikrojeno oziroma sploh napačno interpretirano, kot se je pokazalo. Neporočanje v primeru bivšega poslanca Antona Andriliča v zvezi z gradnjo dirkališča na vojaškem letališču. Torej, tukaj vidimo, tukaj je bila pa neka zgodba, ki se je dogajala, ampak je bila zamolčana. To se pravi, gledalci niso mogli dobiti objektivne slike, kaj se dogaja. Neporočanje o zaposlitvi bivšega poslanca Boruta Ambrožiča na Rdečem križu. Neobjava duhovne misli na radio Slovenija 1 1.1.2015. Poročanje spet novinarke, že prej omenjene, o sovražnem govoru do levičarskih in eno beg giban, ki ga je pripisala stranki SDS na podlagi Facebook skupine. Ne? Tudi tisto se je potem pokazalo kot neka popolna farsa. Ne? Poročanje Jelene Aščič, da prvak opozicije dela lastno vojsko. Ne? Sej, mislim, se smo vse stvari že pozabili, ampak se jih potem ponovno spomnimo, ko jih beremo. Poročanje že prej tudi omenjene novinarke Evgenije Caral o volitvah rektorja Univerze na Primorskem, torej mi smo dobili na programski svet protestno pismo vseh dekanov Univerze na Primorskem, ne, ki so rekli, da je to poročanje popolnoma tendenciozno, da nima osnove. Vodenje oddaje studio ob 17. enkrat, če se spomnite, kjer je voditeljica, ni predstavila in ni dala besede predsedniku ustavnega sodišča, ki je potem po, ne vem, pol ure sedenja tam, ne, mislim, ker ni vedel, zakaj se je tam znašel, enostavno zapustil. Spomnimo se, da je bil predsednik ustavnega sodišča takrat Miroslav Mozetič, torej očitno ni bil zelo po volji. Potem imamo, torej en kup stvari, gledajte, neuravnoteženosti oddaje Studio City. Umik novice o izbori kandidatov za Evropsko sodišče za človekove pravice iz prve strani portala MMC, to je bil takrat Klemen Jaklič, ne, ki ga je državni zbor zavrnil in so umaknili novico po objavljena je bilo ob 11. zvečer, ob 6. zjutraj so jo pa že omaknili, ne, veste, ne. To je, in še, torej, tukaj sploh nisem končal, ne. Torej, imam še, glejte, to so stvari, ki se dogajajo, problem seveda je, da ta javna radio televizija ni bila nikoli pripravljena uveljaviti jasnih, transparentnih meril, tudi jih nikoli ni bila pripravljena predstaviti na nek pameten način, to, kar smo povedali seveda v letošnjem letu, pa je, da jih sicer v določenih primerih pa uporabi, ne, pri čemer se pri nekaterih očitke tudi kar zelo izmisli, ne, kot je to v primeru dr. Jožeta Možine, zelo kvalificirano trdam o tem, da so tam očitki o tem, kaj je bilo vse tam narobe, da so zelo, zelo izmišljeni in da so zelo na trhlih nogah. Pri kakšnih drugih zadevah pa gremo torej dejansko od vejce do vejce, ne, popolnoma natančno, pri nekaterih se pa vehementno vse odpusti in se odpušča in se zamolči, ne, in se o tem ne pogovarjamo. Ne. Poglejte, to je tista Slovenija dveh hitrosti, Slovenija dveh dvojnih meril, ne, mislim, za ene imamo takšna, za druge imamo drugačna, zdaj pa samo vprašanje, v katerem taboru se nekdo znajde, ne. Nekomu je dovoljeno vse, drugi ne sme nič, ne, in mora biti tiho, veste. To pa čist preveč spominja na to, kar smo v totalitarizmu doživljali, ne. To je bila totalitaristična država, ne, tako je to bilo, ne, eni so morali molčati, ne, mislim, drugi so pa imeli seveda vso oblast, ne, a veste, in to zdaj nekate, včasih še tisti, ki so imeli oblast, niso vedeli čist dobro, kje so se znašli, ne, mislim, in so še sami mi znotraj recimo obračunali, pa so bili potem poslani na goli otok in tako naprej. Skratka, prakse, ki jih popolnoma zavračamo, ki v mediji ne sodijo, predvsem pa ne sodijo v javni mediji. No, ko ste ravno omenili prejšnji sistem na zadnji seji programskega sveta, je bilo kar pestro. Vsi ste
Vi ste komaj prišli do besede, Jože Možina je niti ni dobil, kljub temu, da se je večina debate vrtela okoli njegove oddaje. Tisti, ki smo se jo spremljali, smo dobili občutek, da gre bolj za sejo Centralnega komiteja Zveze komunistov, kjer naši lahko govorijo, ne naših pa niti ni ali pa sploh ne dobijo besede, ne pa za svet javne televizije leta 2018. Odprt dialog na tej seji bil praktično nemogoč, se niste mogli niti izmenjevati mnenj. Ja, vaša ugotovitev je popolnoma resnična in točno tako je. Ne? In meni je zelo žal, da je temu tako. In moram vam osebno izkušnjo ali pa osebno refleksijo na to temo povedati. Torej, mene je ta način vodenja seje absolutno pretresel in šokiral. Torej, to je bilo vodeno na tako diktatorski zaprt način. Očitno se je videlo, da predsednik ne želi slišati argumentov, da se ne želi z njimi soočati, ne, in tudi večina programskega sveta, zdaj ne morem posploševati, ne morem reči, da vsi, ampak večina programskega sveta je tudi imela v glavi pač neko linijo, kako morajo zadevo odpeljati, brez da bi odpirali kakršnokoli razpravo na točkah, na katere smo mi zelo, zelo argumentirano opozorili. Ne. In to je točka, ki smo se jo že dotaknili. To so dvojna merila, ne, in ta različna obravnava različnih ustvarjalcev v različnih primerih. Mi smo potem v gibanju, ko se je to dogajalo za dr. Jožeto Možino, smo v gibanju glasno naredili analizo, kjer se je zelo očitno pokazalo različno presojanje primerov. Ne. Eni so bili, ko je bila desnica in pomladne stranke in simpatizeri pomladnih strank obtoženi z klerofašizmom, nacizmom, stalinizmom, ne, tam se je zdel vse v redu. Ne. Torej ni bilo nekih ugotavljanj osebne odgovornosti avtorjev ali pa novinarjev, voditeljev tistih prispevkov. Ne. Torej ni bilo nobene debate o tem pri dr. Jožetu Možini, kjer so bili pa izrazi, kot so, gledajte, krhoborci, kjer so bili izrazi, da je ta neobčutljivo za žrtve na obeh straneh, se je bilo poudarjeno, ne, v intervjuju za dr. Jožetom Dežmanom, da je to popolnoma nesprejemljivo, ne, mislim, in da prehajamo v družbo norcev. Ne, a ne. Tako, takšni, bi rekel, bolj sočni izrazi so bili pa tukaj opredeljeni kot, ne vem, kako hudo preko roba, kar absolutno ni res. Mislim, to je potrebno zanikati. Ne. Zdaj, to seveda, da neka obravnava, gledajte, kaj se z dr. Jožetom Možino dogaja. Ne. Proti njemu so se pritiski začeli. Torej so že leta dolgi, to je potrebno povedati. Glede pričevalcev je bilo potrebno čisto vsako leto, tudi ko sem bil jaz še v programskem svetu, braniti to oddajo, ker so jo nekateri hoteli ukiniti, nekateri so hoteli jo občutno zmanjšati število teh oddaj. Pritožniki so bili pa v glavnem različni odbori Zveze borcev. To je potrebno povedati in to je, obstajajo dokazi o tem, ne, ker smo mi te pritožbe videli. Ne. Torej Zveza borcev je bila zelo, zelo veliko krat pritožnik in to so bile potem take kolektivne tudi za podpisi in tako naprej. Ne. Torej, so pritiski, ki trajajo že leta, sicer so se pa zdaj v tem primeru začeli pa konec julija meseca. Ne. Torej, Možina je bil 2 meseca in več, je bil izpostavljen diskreditaciji, obračunavanju, tudi grožnjam, ne? Konkretno fizičnim grožnjam. Ne, na zadnje vmes smo imeli tudi eno zborovanje borcev na Titovem trgu v Kopru, ki je bilo, torej, po tistem, kar se je tam dogajalo, je bilo grozljivo. Ne? In po vsem tem človeku na programskem svetu ne dajo besede, da bi povedal, da bi argumentiral in še več. Ne samo, da mu niso dali besede. Celo gradivo, ki ga je on, torej zadnji odgovor, ki ga je on pripravil na očitke varuhinje in ga je poslal tudi programskemu svetu, kjer je zelo argumentirano, to lahko na naši spletni strani glasno.si preberejo vsi, ki jih to zanima, ker je zelo jasno to zavrnil, torej to gradivo ni bilo uradno sploh poslano članom programskega sveta. Kar pomeni, pogledajte, da se preprosto ne želi ljudi soočiti z dejstvi. Ne? Skuša se prikazati, da ti člani programskega sveta vse vedo, jaz vam pa moram povedati, da sem potem tudi po osebnih diskusijah za njimi, ne, in pogovorih, ki smo jih imeli, torej izven same seje programskega sveta, ugotovil, da si niso pogledali enega kupa stvari, da stvari preprosto ne poznajo, ne, da pa mislijo, da vejo, ne, kako je to treba in v kakšno smer mora ta zadeva iti. Ne. In ta je bila izrazito pristranska in bi rekel, da v tem primeru tudi je ideološko motivirana. Dr. Štular, hvala za enkrat. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, vi pa ostanite z nama, vrneva se takoj po kratkih oglasih. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Dialog. Danes se pogovarjam z doktorjem Mitjo Štularjem, govoriva pa predvsem o medijih in o telekomunikacijah.
Doktor Štular, še zadnja točka pri RTV. Naročnina in pa sam obstoj javne hiše. Zdaj, nekateri ljudje, kot ste rekli, ne, so že malo naveličani, da plačujejo nekaj, kar gre proti vsemu, kar sami so, proti njihovim moralnim temeljem, morda tudi na točkah proti veri, spomnimo se Šurce, klerofašizem in tako naprej. Potem pa to v prejšnji kampanji za državnozborske volitve, mislim, da je bil Bojan Požar, ki je v svojem programu, bom rekel precej populistično, oznanjal, da bo ukinil RTV prispevek. Se pravi, posredno bi to lahko prevedli ukinil RTV. Dve vprašanji. RTV prispevek, kakšno je vaše mnenje glede tega, ali je prav, da ostane, da imamo le konec koncev neko neodvisno financirano javno hišo in pa sam obstoj javne hiše. Ali je prav, da imamo kljub vsemu javno televizijo? Ja, poglejte, jaz mislim, da ima to vprašanje dve možnosti razmišljanja. No? Zdaj, če se pogovarjamo teoretično, ne, kako bi si človek predstavljal eno tako idealno urejeno družbo. Ne? V takšnem primeru bi jaz rekel, da absolutno je javni medij dobra stvar, da pa seveda mora izpolniti določene kriterije. Ne? In ti kriteriji so prav to, kot smo govorili, torej kvalitativni kriteriji, torej objektivnost, ne pristranskost. Potem imamo tukaj tudi, moramo biti tukaj celoviti in moramo povedati, da je, torej ni samo politika in te gospodarstvo, torej skratka te vroče teme, ki nas vsak dan kurijo. Ne? Torej tukaj so stvari tudi, kot so izobraževalne teme, kot so recimo šport, kultura in tako dalje. Ne? To so nekateri od teh segmentov v resnici ne pokriti iz strani drugih medijskih hiš. Nekatere tudi zaradi tega, ker tudi niso komercialno toliko interesantne. Ne? Tako da tukaj moramo biti, v tem smislu moramo biti odkriti. Ne? In v takšnem primeru seveda je potreba potem, da javni medij obstaja in da je tudi neko konkretno in smiselno financiranje urejeno, ne? Bi rekel, da odgovor je pozitiven. Ne? Ampak, ne? V luči dejstva, kakšen pa ta medij zdaj je in kakšen postaje in v kakšno smer se ta stvar giblje, je pa takšno razmišljanje, ki sem ga prej predstavil pod zelo velikim vprašajem. Ne? In je soočeno z zelo velikim izzivom. Ne? In tukaj moram povedati, kaj se mi zdi, da je tukaj glavna stvar, ki je zdaj začela gledalce in poslušalce motiti. Lahko to rečem predvsem zaradi tega, ker vidim tudi, kaj nam pristopniki v gibanje glasno, ki jih je res vedno več in se nam pridružajo, kaj nam sporočajo. In bi, če preprosto v dveh stavkih povem, glejte, ljudje se čutijo dobesedno poniževane z temi brutalnimi, veste, izjavami, to, ta klerofašizem, stalinizem, nacizem, glejte, to z realnostjo nima popolnoma nobene zveze. Tega se nihče ne trudi nikoli nič argumentirati, ne, ampak dobivajo pa ti poslušalci in gledalci takšna sporočila. Ne? In ker recimo so simpatizerji pomladnih strank, ne, se naenkrat sprašujejo, mislim, čakajte, kaj zdaj? Ne? Mislim, kaj nam hoče zdaj nekdo povedati? Ne? Da smo mi manj vredni, ne, zaradi tega, ker samo nismo za mogoče trenutno vladajoče stranke, ampak smo za opozicijo, recimo. Ne? A veste, to je popolnoma nesprejemljivo obnašanje javnega medija. In tukaj bi morali biti izredno, izredno občutljivi na RTV Slovenija. Ne? Če se seveda tukaj v tem primeru ne vidimo. Ne? A veste, in tega žaljenja, tega poniževanja imajo ljudje preprosto za dosti. Ne? In jaz mislim, da če bi mi zdaj naše pristopnike vprašali, pa bi dali na referendum, kaj narediti, ne? Recimo, da bi rekli, ali ste za plačevanje RTV prispevka. Mislim, pa bi lahko zelo objektivno se potrudili razložiti, ne, v bistvu, da je naloga javnega medija to in to in to in to in da je fino, če v družbi obstaja, ne, in seveda sledi visokim novinarskim standardom, ampak jaz vam povem, da zdaj bi dobil odločen odgovor ne. Sploh ne vem, če bi kdo bil za to, da pa bi rekel, ja, jaz pa mislim, da je to prav tako, kot je, ne, in da je to ta prava stvar. Ne. Absolutno se mi zdi, da je tukaj RTV Slovenija s tem svojim ravnanjem sam sebe ogroža. In to je sporočilo, ki sem ga jaz tudi že kot predsednik programskega sveta odgovornim na RTV-ju, tudi članom programskega sveta in vodstvu, veliko krat predal. Vejte, moja teza je, da z vsako sekundo, kjer RTV zamudi s tem, da bi vzpostavil red, enotna merila, transparentnost, neko objektivnost, če rečeva, pluralnost, uravnoteženost, ne, z vsako sekundo se za minuto podaljša čas, ko bodo ljudje začeli verjeti, da je ta medij objektiven in da ga je potem tudi zaradi tega vredno financirati. Ja, ne?
No, se to je zanimivo, ker omenili ste pristaše recimo pomladnih strank, pa recimo temu na splošno desnica. Ampak meni se pa zdi, da ne samo desnica, ne samo pomladne stranke, tudi jaz imam prijatelje na levici, in ki se ne strinjajo recimo z določenimi tezami, recimo če omenim, ki se ne strinjajo z izvajanji, ne, Mateja Šurca ali pa Svetlane Slapšak, te dva sta zdaj ravno najbolj izpostavljena, ali pa z nekaterimi pisci na večeru ali pa Mladini, se ne strinjajo. In oni, tudi oni se počutijo prizadete, ko slišijo, da kdor se pa ne strinja zdaj s tem pa tem, je pa nacist, fašist. Ker v sanjah se jim gabijo ti sistemi. Se pravi, ne samo nas, ki recimo smo na pomladni strani, ali pa kad smo desničari, ali pa konzervativci, žalijo cel kup ljudi na sredini in tudi že proti levi. Se pravi, je to še hujši problem, ker res postaja vedno bolj jasno, da je gre za eno zelo, zelo omejeno kliko ali pa procent ljudi, ki še vedno ostraja pri takšni mentaliteti. Da tukaj ne gre samo za žaljenje recimo pomladnikov ali pa desnice, ampak gre že za večjo skupino ljudi in tudi sami ste rekli, ki očitno iz dneva v dan postaja večja. Poglejte, sej, tudi zgodbe iz preteklosti kažejo, da torej običajno odstotek ljudi, ne, ki se znajde na fronti, ne, in ki vleče potem neko linijo. V bistvu, ta odstotek ljudi je relativno majhen. Ne, to se pravi tisti aktivistični del. Ne, aktivistični del, ne, ki zdaj skuša nam za nekimi nekako usiliti neko mnenje. Ne. Mislim, kaj je pravilno razmišljanje, ne, in vsak, ki seveda izven tega okvira razmišlja, v bistvu je pa hitro v nevarnosti, da bo fasal, da je fašist, recimo. Ali pa kaj taga. Mislim, to so stvari, ki jih seveda vsi tukaj zavračamo. Ne. Vsi, mislim, preprosto vsi. Ne, in zato, in tudi nikoli nobenega argumenta ne slišimo, ne? Mislim, ko nekdo za fašizmom opleta, ja nikoli še nihče razložil, kako je prišel do tega zaključka, da je to fašizem, ne? Ker fašizem je ljudi zapiral, je kratil človekove pravice. Jaz ne vem, če res kdo od teh, ki so slišali ta izraz, da so fašisti, v bistvu ljudi zapira, krati človekove pravice, ali pa si sploh za to prizadeva. Se si nihče za to ne prizadeva, se mi zdi, ne? A ne? Tako da ta odstotek teh ljudi je izredno majhen in jaz se strinjam, da seveda smo predmet manipulacije popolnoma vsi, ne? Drugo, glejte, kar je to, ne, da je žal temu tako, v bistvu, meni to sicer ni všeč, ampak da se zelo veliko naših debat v bistvu se potem konča pri teh političnih ideoloških temah. Uh-huh. Ne? Te so izredno seveda take, ne, prebujajo pač čustva pri določenem delu slovenske populacije. Pri nekaterih se pa to niti ne dotakne, ampak mi imamo takšne nekorektnosti in neprofesionalnosti tudi druge. Poglejte, mi jih imamo v športu, ne? Jaz sem zdaj mi dobivamo tudi na glasno.si, mi dobivamo tudi pritožbe gledalcev, ki poslušalcev, ki karkoli zaznajo in nam lahko pošljajo in potem mi te stvari pogledamo in jih bomo tudi analitično obdelali. Ne. In smo dobili recimo zadnjič pritožbo, da je bila neka debata o tem, o nastopanju športnikov v reprezentancah, ne, v eni od oddaj slovenske televizije, ne, kjer sta sedela dva predstavnika in oba sta bila predstavnika športnega establishmenta, ne, oziroma managementa, pa nobenega predstavnika športnikov ni bila zraven. Ne. A veste, to se pravi, naredimo neko pristransko obravnavo, ne, in se potem delamo, ne, da smo ljudem povedali celo sliko. Ne. In jasno seveda, da je potem sporočilo, ki od tam pride, je potem enotno samo v eno smer. Ne. Ne, gosta pa dva, ne, tako da deluje, kot da je to zdaj nekaj objektivnega. Ne. A veste, torej, tudi na drugih segmentih se preprosto to dogaja. Jaz verjamem, da ljudi to moti. Ne. In mi odločno nastopamo proti temu, zdaj ne glede na to, ali to v političnem, ideološkem spektru, ali pa kjerkoli drugi, ali pa v športu in kulturi in tako dalje. Ne. Tukaj je treba te nivoje gospodarstvo tudi. Poglejte, ko se v Sloveniji začne razmišljati, da bi nekdo rad odstavil nekega člana uprave ali pa predsednika uprave nekega podjetja, ja, mislim, glejte, se upravičujem, ampak prva stvar, ki jo naredijo, ne, je to, da bodo v mediju po njem plenili v bistvu in da ga bodo popluvali. Mislim, sej ne znajo več nobenega menedžerja na nek normalen in kulturen način zamenjati, tudi če se z njim ne strinjajo. Najprej ga treba popluvati. Ne. In to seveda pluvanje in ta diskreditacija, ne, poteka na način, veste, da razno razne vplivne skupine in razni PR-ovci preko raznih urednikov ali pa novinarjev potem pošiljajo svoje sporočila, ne, in se potem seveda začne neka zgodba odvijati. In te zgodbe so pogosto, ne bom rekel, da v vseh primerih, absolutno ne, ampak pogosto so pa lahko izredno, izredno pristranske. Ne, in tukaj bi morali imeti mi res najvišjo stopnjo občutljivosti. Tako da jaz se z vami čist strinjam za osnovno tezo tudi tega vprašanja, stvar presega to politično delitev, kakršnakoli je. Jaz tudi osebno, veste, politično delitev zelo, tako bi rekel, jo dojemam kot zelo relativno in jo na nek način zavračam. Uh-huh. Jaz presojam ravnanja in ljudi potem
koliko so stvari argumentirane, koliko so utemeljene, koliko je v nekih odločitvah zdrave pameti, modrosti. A veste, jaz mislim, da tukaj, če bi na tak način razmišljali in če tako razmišljamo, si zelo, zelo olajšamo življenje. Ne? In potem tudi ni pomembno več, kaj je naše, kaj je vaše, kaj je od onega, kaj je od drugega, kaj je od tretjega, pač pa res skušamo razmišljati na nivoju argumentov. Ampak moram povedati, da zelo pogosto srečujem okolja oziroma so zelo pogosta okolja, kjer se ne razmišlja na takšen način, ne? Oziroma je uveljavljanje takšnega koncepta izredno problematično. Ne? In se ravno to spregovoriva še o svobodi javne besede. Ne? Mnogi vidni ljudje na levici ustrajajo, da je treba javni diskurs omejiti, da je treba imeti nekakšno vzvode, da se prepreči tako imenovani sovražni govor. A težava spet nastopi pri tem, kar so danes že večkrat omenila, pri dvoličnosti tega pregona. Ne? Na eni strani se govorjenje o kulturnem marksizmu v katerikoli obliki šteje za sovražni govor, medtem ko so fraze recimo kristijani klali smo vas 45, klali vas bomo danes, pa recimo pisanje o prizadetosti sina predsednika SDS ali pa recimo pisanje o nezakonskem sinu kardinala Rodeta ali pa recimo sami ste že prej omenili, Janša snuje svojo vojsko in tako naprej. So pa povsem legitimna mnenja. Ne? Tudi v primeru Mateja Šurce je pa je šlo za oddajo, v kateri avtor lahko izraža subjektivna prepričanja. Zdaj, kako pregnanjati pravo sovraštvo, če pa se sovraštvo, sovražno izražanje ločuje na naše in ne naše, na dovoljeno in nedovoljeno, na pravilno in nepravilno. Kje zdaj vzpostaviti pa ta standard poleg kazenske zakonodaje, govorim v medijih, da bomo dejansko sovraštvo omejili, javni diskurs pa čim bolj razširili, da imamo čim več sogovornikov in čim več mnen, da se izkristalizira nekje v sredini. Ja, poglejte, govoriva ponovno o istem problemu, o problemu različnih meril za različne akterje in za različne ljudi. Ne? Uh-huh. Kar pomeni, da tukaj obstaja očitno, torej, da obstaja neka druga agenda, ne grda beseda sicer, ampak je na druga, nek drug namen, ne, ki ga seveda skušajo skozi medije nekateri uveljaviti. Ne. Namreč, če seveda sledimo temu, da je potrebno ne, en del diskreditirati, ne, potem je seveda zelo jasno, ali pa da zagovarjamo, ne vem, recimo zagovarjamo neko vladajočo politiko v tem trenutku, ne, potem seveda ti ustvarjalci lahko nastopajo v takšni vlogi, da preprosto drugim ne dajo besede, da preprosto zamolčijo vse, kar bi predstavljajo kritiko tega. Če pa že je ta kritika recimo zadosti glasna, da se sliši, ne, prvi poskus je vedno, da se zamolči, ne, drugi je pa potem napad, ne, če pa že je ta kritika slišana, potem se pa zelo hitro označi kot nestrpnost, pa ne vem kaj, sovražnost, pa tako naprej. Zanimivo, ne? Napada ali se vedno odziv, ne? Ja, tako je, ne? Tako je, ne? In tukaj seveda je podrejeno tej agendi in tem dvojnim merilom, ne? To se pravi, nimamo enotnih standardov. Zdaj pa tako, glejte, če se z vidika javne radiotelevizije sprašujemo in javnega medija, kaj je tisto, kar bi moralo tam uveljavljati te standarde, ne? Zdaj, eno seveda, mi imamo ustvarjalce noter, ki morajo imeti pač nek vrednostni sistem, morajo biti zadosti zreli, da premorejo toliko objektivnosti v sebi, ne, toliko iskrenosti, ne, in toliko resnicoljubnosti, da bodo delali v resnici korektno, da bodo profesionalci. Pa zdaj ne bi rad posploševal, torej ne bo ta debata, ki jo imava, razumljena kot posploševanje. Torej, takšni na RTV-ju zagotovo obstajajo, profesionalni, korektni, dobro upravljajo svoje delo, ne, in svoj posel. Ne. Zdaj, seveda se mi več pogovarjamo o tistih, ki tega ne delajo, ne, ker je včasih tudi krivica mogoče, pa bi morali tudi koga pohvaliti, recimo, pa ga ne pohvalimo. Ne. Ampak to je en del. Drugi del mora biti pa seveda, pa to je prepuščeno posamezniku. Ne. Drugi del je pa seveda sistem, koncept, ne, ne, proces, ki mora biti v RTV Slovenija v hiši vzpostavljen, da potem se ti odkloni, ki se zgodijo, da se ovrednotijo, da se pove jasno, ni bilo v redu, ne? Zato ker mi hočemo drugače, ne? In imamo tudi v aktih končno zapisano, da moramo drugače, ni bilo v redu, bomo naredili to in to, da se zadeve ne bodo ponovile, ne? Oziroma tudi, da bomo popravili kakšno krivico, če smo jo zgodili, se bomo kdaj tudi opravičali. Poglejte, jaz nisem slišal, da bi se kdorkoli opravičil v primeru Mateja Šurca, ne? Ki je glede, pol Slovenije ali pa še več ne zmerjal preko radija v sicer oddaji komentar, ampak jaz bi pričakoval, da se javna radio televizija upraviči. In da reče, glede, to ni naš način izražanja, ne, zadeva je ušla v neko smer, s katero se mi ne strinjamo, ne, in s tem bi rešil vsaj nekaj svoje kredibilnosti. Tako pa ob tem molčijo,
ob tem ne izpostavijo nobene osebne odgovornosti avtorja tega, čeprav je bil to komentar, ne, kar pomeni, da se dejansko s takšnimi praksami strinjajo, ne, in da so te prakse očitno del njihovega, njihovega razumevanja poslanstva, ki ga ima ta javni medija. Ne. In tukaj kar pridemo na to. Zgodba, s katero sem torej, ko sem jo že predstavil tukaj, ne, da smo že leta 2012 do 2016 opozarjali na te kršitve, ne, se je prav lomila na tej točki, ne, na točki, ali ima RTV Slovenija proces, sistem, koncept vzpostavljanje, ker se te stvari presojajo. Ker meni je popolnoma jasno, da v tako veliki medijski hiši, da lahko pride do napak, da pride do zdrsov, da pride do razno raznih ravnanj, recimo, ki niso čist korektne, ne? Ampak seveda je potrebno poskrbeti, da je te takšnih ravnanj čim manj, ne? To je prvo. Drugič, da niso sistemsko ogrejena, ne? Ker tukaj, kar vidimo, je pa, da so takšni zdrsi vedno asimetrično samo proti eni skupini, ne, mislim, ali pa proti enemu delu Slovencev. Ne. To pa pomeni, da ni več to samo nekaj naključnega. Ne, ne. In tukaj je ta urejenost in ta problem. In glejte, če se seveda RTV Slovenija, če se medij, lahko pa tudi na druge medije preslikava, če medij teh mehanizmov ne vzpostavi, ne, potem in teh kriterijev najprej, kriterijev ne nastavi in mehanizmov, da bo te kriterije dosegel, potem ne moramo pričakovati, da se bo karkoli pozitivnega lahko zgodilo. Ne. No, ravno zaradi tega molka organa, zaradi tega odklona v recimo eno smer in nekaznovanje ali pa neopozarjene napake druge strani, je bilo tudi ustanovljeno gibanje Glasno. Gospod Štular, vaše gibanje ali pa gibanje združuje ogromno mislecev in intelektualcev, pa ne samo to. Sedaj ste pridobili še množično podporo ljudi, dejansko redno objavljate na vaši spletni strani glasno.si, mislim, da tudi komentar, analiza teh treh oddaj, ki ste jo naredili v združenju, je dolga 10-12 strani, se pravi, je res konkretizirana, ampak javnost vas je tudi podprla tukaj. Pošiljajo vam svoje zgodbe, pošiljajo vam kršitve, ki so stvari, ki menijo, da so kršitve. Javnost si očitno želi, da vam uspe. Kaj bo gibanje počelo, kaj bo doseglo, ker ljudje so očitno res že malce naveličeni tega, če lahko, pranje možganov? Zelo veseli smo tega odziva javnosti. To vam moram res povedati. Torej, veseli. Nas je presenetlo. Torej, absolutno veseli in presenetlo nas je tudi. Ne? Ker nismo pričakovali. Nekako ideja je nastala, ko se je torej ob teh dogodkih, zadnji povod smo rekli, da je bil ta intervju za doktor, ki ga je imel doktor Jože Možina. Ne? Ampak preprosto nismo vedeli, kaj lahko pričakujemo, ne? Kako bo, kakšne bodo reakcije. In te reakcije ljudi so res potrjujejo, da smo naredili nekaj in da delamo nekaj, kar je absolutno v naši družbi potrebno. Zakaj je pa potrebno? Zato, ker manjka tisto, o čemer sem pa govoril pri prejšnjem vprašanju. Ne? Ker teh mehanizmov očitno zagotavljanja kvalitete ni, ne? In se to seveda tudi skozi program odraža, to mi vsak dan potem poslušamo in gledamo, ne? In se čudimo in potem nekateri tudi besnijo, a ne? Ker teh mehanizmov ni, očitno obstaja zelo velika potreba, da se v okviru civilno-družbene inicijative nekaj takega vzpostavi. Naš namen je, veste, argumentacija, ne? To se pravi, da smo argumentirani. Ne, ker če nismo argumentirani, pa gremo na tisto vse povprek, potem nismo čisto nič drugačni od tistih, ki jim zdaj nekaj očitamo. Ne. In to mislim, da ne bi bila dodana vrednost v tej družbi, da se obkladamo torej enemu tuli, da je klerofašista, drug pa ne vem, da je ne vem kaj, ne nazaj. Ne. Mislim, gledajte, to nikamor ne pripelje. Tudi to ni naš stil, v bistvu in je popolnoma pod vsakim nivojem, ki bi si ga kdorkoli od nas, ki aktivno v tem sodelujemo, lahko privoščil ali pa sploh mislil, da je primerna. Ne. Mi smo naredili v tem času eno, torej prva analiza je bila analiza treh primerov ukrepanja varuhinje in tudi vodstva RTV-ja pri oddaji Panoptikum, kjer je dr. Svetlana Slapšak izredno neprimerne izjave dajala, potem je bil Matej Šurc za svojim komentarjem in dr. Jože Možina in intervju za dr. Jožetom Dežmanom. In smo to skušali nekako ovrednotiti in skušali razumeti, po kakšnem konceptu se stvari na RTV obravnavajo. In ugotovili, da preprosto ne moramo najti skupnih meril, da so ta merila popolnoma različna. V enem primeru se dopušča vse, v drugem se pa skuša pač nekaj najti, v bistvu, da bi se lahko diskreditiralo. Ne? Potem smo mi nadaljevali in zdaj bomo nadaljevali. Torej, koncept je takšen, da mi dobivamo tudi pisma, sporočila preko spletne strani. Ne? Mi imamo tudi prav en del spletne strani namenjen temu, da nam naši
člani, da nam tudi drugi, ki niso člani, ampak načeloma člani, da nam sporočijo opažanja, torej če so kaj zaznali, videli na kakršnekoli programu RTV Slovenija, da nam to sporočijo in da nam tudi čim bolj kvalitetno argumentirajo. Zakaj je šlo, kje je šlo, kaj mislijo, da je narobe, ne? In potem mi te stvari ovrednotimo. Ne? Druga stvar, ki smo jo tudi že ovrednotili in je tudi že na spletu, je analiza poročanja MMC-ja v primeru, torej portala MMC-RTV v primeru izjave Društva novinarjev Slovenije in Združenje novinarjev in publicistov. Ne? Tam je šlo pa tako, Združenje novinarjev in publicistov je objavilo eno mnenje in svojo izjavo 19.9. mislim, da je bil ta datum, ki ga je RTV Slovenija v celoti zamolčala. Ne? Nanašalo se je vse na primer dr. Jožeta Možine in delo varuhinje. Ne? Potem je pa Društvo novinarjev Slovenije 24.9., torej čez 5 dni objavilo, in je še isti dan zjutraj že ob 8.20 je bilo pa to na MMC-ju že objavljeno. Ne? No, torej, zamolčali so izjavo enega združenja, ki je bilo utemeljeno, korektno, torej mu ni bilo nič očitati, ne? Hkrati pa blazno promovirali izjavo drugega, potem so se pa so po naslednjih dneh sledile pritožbe, ne? In po teh pritožbah so očitno tudi na RTV ugotovili, da so naredili napako, glejte, to je kršenje zakona, ne, ne nazadnje, ne? So naredili napako, so pa šli za nazaj to novico, staro novico iz ponedeljka 24. popraviti, ne, popravljali so jo, mislim, da v četrtek, če se ne motim, to se pravi po 3-4 dneh, so jo popravili in tako, da so dodali, torej tudi to izjavo Združenje novinarjev in publicistov zraven, ne. Glejte, na staro novico, za starim naslovom, ki je zdavnej že zdrhnila nekam v arhive, ki je nihče več ne bere, ne, nihče več ne bere, glejte, to je pa, in še ena stvar se je tam zgodila, torej, dejansko so nam to naši poslušalci, glavci in bravci sporočili, da so bili v, pod tem osnovnim prispevkom novinarskim, ki je bil na MMC-u, da so bili brisani komentarji, ki so, torej, nekateri komentarji, ki so bili v prid dr. Jožeta Možine, torej, so bili izbrisani. Ne, torej, to je tudi neka okoliščina, ki kaže na to, da očitno tam poteka manipulacija oziroma, da obstajajo možnosti, da se to dogaja in da to očitno se dogaja. Zdaj gremo naprej, torej, zdaj imamo v tem trenutku, imamo 3-4 celo primere, imamo že v analitični obdelavi, ne, in bomo takoj, ko to zaključimo, bomo tudi sporočili in bomo povedali, kaj si o tem mislimo oziroma bomo te primere podrobno predstavili, zelo argumentirano. Glejte, zdaj pa tako. Prvič, pričakujemo, da se nam bodo ljudje tudi še bolj množično pridružili. Ne? Drugič, pričakujemo, da bodo z nami sodelovali in da nam bodo pomagali pri teh stvareh, ki jih delamo. Zato, ker to delamo volontersko, s tem se ukvarjamo za hobi. Ne? Torej, so ljudje pozitivno razpoloženi in nam želijo pomagati, ampak jaz vabam vse, ki čutijo, da bi lahko, ki imajo mogoče tudi ta dar in to željo, ne, da, se nam, da nam to sporočijo. Ne. In tretja zadeva, pričakujemo absolutno, da se bo tudi RTV Slovenija začela na te stvari odzivati. Mi smo poslali, ko smo recimo ta primer MMC-RTV in tudi dvojna merila, ne, zanalizirali, smo to poslali tudi vodstvo RTV-ja. In pričakujemo seveda tudi njihove odgovore. In smo zelo konkretno napisali, da pričakujemo, da transparentno pojasnijo javnosti, kaj se je zgodilo, zakaj se je zgodilo, kaj bodo naredili in kaj so naredili, da se to ne bo več nikdar v takšni obliki ponovilo. Spoštovani gospod Štular, prišla sva do konca oddaje, tako da hvala za vaš čas in hvala, da ste bili gost v moji oddaji. Prosim, hvala za povabilo, lep pozdrav vsem poslušalcem, gledalcem, srečno. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, tako kot ste lahko slišali na spletni strani glasno.si, se lahko pridružite gibanju, lahko tudi oddate svoj komentar, svojo pritožbo, seveda lahko tudi pomagate z pisanjem aktivno, z analiziranjem določenih prispevkov, tako da, ko vam nekje drugje obljubijo, kaj vse bodo storili, no pri gibanju glasno tako ni, že 2 tedna na njihovi spletni strani, 3 tedne vsakodnevno objavljajo, izpolnjujejo svoje obljube, analizirajo prispevke, mi pa lahko samo upamo, da bo, tako kot je rekel gospod Štular, tudi RTV spoznala, da so kdaj naredili kaj narobe. Hvala za vašo pozornost, spoštovane gledalke in gledalci. Želim vam prijeten preostanek večera in lahko noč.